Paranzana je premogla 11 mostov, 9 predorov in 6 viaduktov, ustavljala se je na 35 postajališčih, ki so po večini ohranjena še danes, 120 let po njeni izgradnji. Trasa nekdanje ozkotirne železnice, ki je povezovala Trst in Poreč, prečkala pa tudi slovensko Istro, je danes izredno priljubljen kolesarski poligon za trajnostno mobilnost in zeleno povezljivost teh krajev. Kar se tiče Paranzane, je res navdušenje. Se pravi, pridejo gostje iz Berlina, gostje iz Milana in to so res same pohvale. Kar se tiče zaledja, tukaj je pa že malo težava. Ampak ne glede na to, so vedno presrečni, da so lahko izkusili to našo zaledje, ki ni dobro promovirano. Letos mineva 20 let, odkar so Paranzano uredili in namenili kolesarjem. S tem je bil postavljen tudi temelj povezovanja na ravni trajnostne mobilnosti v slovenski Istri. Prvi zelo pomemben steber te trajnostne mobilnosti je v bistvu izvedba infrastrukture, ki nam bo to omogočala. In tukaj smo zelo dejavni, že kar nekaj let na dogradnji kolesarske infrastrukture. Namenijo se sredstva za projekte, ki zmanjšajo dejansko ogljični odtis, torej koliko ogljika porabimo za naše vsakodnevno premikanje in promet. Zato v bistvu se obnavljajo take poti in tudi povezujejo, ki omogočajo, da bi recimo kolesa nadomestila dnevno premikanje z avtom ali avtobusom. Na območju izolske občine so na primer v zadnjih letih z 2 milijonoma evropskih sredstev dogradili in obnovili več kot 4 km kolesarskih stez, predvsem Paranzane. Sama Paranzana je že eden izmed teh elementov, ki povezujejo vse občine, pa tudi v bistvu 3 države. Paranzana je bila zgrajena v času Avstro-Ogrske, v monarhiji, ki je kmalu zatem razpadla. Danes pa je njen namen predvsem povezovanje in tega je potrebno gojiti.